Živijo, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Moje ime je Marička, sem osebna trenerka. Danes smo popeljala skozi primer treninga za naš zgornji del telesa. Vse, kar si morate zagotoviti, je le malček več prostora za nemoteno izvajanje vaj, par uteži in seveda podlago. Če nimate uteži, brez skrbi, pograbite nekaj težkega oziroma sledite navodilom, ki bodo podane poleg vaj, kajti želimo si dobre, pravilne ponovitve, kvaliteta pred kvantiteto. Trening bo potekal intervalno in sicer vsako vajo bomo izvajali po 40 sekund, na kar bo sledila 20 sekundna pauza, ki ti bo omogočala, da se lahko pripravi za naslednjo vajo. Trening pa ti bo v celoti vzel 10 minut, ampak seveda pričakujem, da vse skupaj ponoviš več kot pa dvakrat. Prijem pa, da se pomaknemo na trening. Ne pozabite napraviti ogrevanja, povezav najdete spodaj v opisu. Podariti video like in če si nov in če se še zmeraj nisi naročil na moj kanal, naredi to takoj zdaj. Saj si želimo 1000 naročnikov, tako da hitro naroči. Sedaj pa nič več čakati, gremo telovaditi. Kar pograbite uteži in se pripravite za prvo vajo bent over row oziroma veslanje v predklonu. Noge postavite v širini ramen in rahlo pokrčite kolena. Telo nagnite v predklon, tako da bo hrbtenica vzporedno s tlemi. Stisnite trebušne mišice. Uteži v rokah držite tako, da bodo od dlani obrnjene proti telesu in jo iztegnite neposredno pod prsi. To je vaš začetni položaj. Z izdihom uteži približajte proti prsnemu košu, komolce pa dvignite proti stropu, takrat boste začutili rahel stisk med lopaticama. Z vdihom roke počasi spustite v začetni položaj, tako da z utežmi podrsate po stegnih in se pripravite za vnovično ponovitev. Pazite, da ohranjate zravnano hrbtenico in napete trebušne mišice. Sedaj sledi 20-sekundna pauza. Po pauzi bomo izvajali enako vajo veslanja v predklonu, le da bomo dlani obrnili stran od sebe in nadaljevali z enako dinamiko gibanja. Komolci naj pri dviganju potujejo čim bliže telesu, saj boste takrat najbolje čutili stisk med lopaticama. Pri tem pa bodite pozorni na dihanje, zravnano hrbtenico in napetost trebušnega jedra. Po pauzi sledi vaja shoulder press oziroma potisk nad glavo. Vajo lahko izvajate stoje, sede ali kleče na kolenih. V vsaki roki držite utež in jo dvignite do višine ramen. Dlani naj bodo obrnjene stran od telesa in to je vaš začetni položaj. Z izdihom potisnite utež nad glavo, tako da roke poravnate z ušesi. Ramena pri tem naj ostaje na mestu brez pomiga. Z vdihom počasi spustite roke nazaj v začetni položaj in se pripravite za vnovično ponovitev. Spust naj bo nekoliko počasnejši od dviga. Ohranjajte zravnano drž hrbtenice in napete trebušne mišice. Sedaj sledi pauza, po pauzi pa se pripravimo kar za naslednjo vajo side rise oziroma stranski dvig pod kotom 45 stopinj. Pri vaji lahko ponovno stojite, sedite ali klečite na kolenih. V obe roki pograbite utež in jo držite prosto ob telesu, pri tem pa naj bodo dlani obrnjene proti telesu. Hrbtenico držite v nevtralnem položaju in napete trebušne mišice. In to je vaš začetni položaj. Z izdihom dvignite roke stran od telesa do višini ramen, pri tem pa v komolcih ohranjajte rahel pogib. Ramena pri dvigu zadržite na mestu, delo morajo v celoti upraviti roke. Z vdihom počasi spustite roke nazaj v začetni položaj in se pripravite za vnovično ponovitev.
peta vaja, namenjena za biceps mišice, imenovana bicep curl oziroma pogib komolcev, vajo pa bomo izvajali izmenično. V obeh rokah držite uteži, tako da so dlani obrnjene navzgor. Noge postavite v širini bokov, pri tem pa ohranjajte nevtralni položaj hrbtenice in napeto jedro. To je vaš začetni položaj. Z izdihom napravite upogib najprej ene roke ter jo približajte k prsnemu košu. Z vdihom roko spustite nazaj v začetni položaj in enako ponovite še z nasprotno roko. Nadlahti držite tekom gibanja ves čas na mestu, komolcev ne premikajte naprej in nazaj, upogib izvedete samo v komolčnem sklepu. Po pauzi se selimo na tla in kar lezite na hrbet, sledi vaja za prsne mišice, chest press oziroma potisk na prsa. Lezite na podlago, pokrčite kolena, v obeh rokah držite uteži, tako da so dlani obrnjene stran od vas oziroma telesa. Roke iztegnite neposredno nad prsa in to je vaš začetni položaj. Z vdihom pokrčite komolce navzven in uteži spustite proti prsnemu košu, dokler roki ne tvorita vsaka po 90-stopinskega kota. Z izdihom potisnite uteži proti stropu, pri tem pa zadržite ramena na podlagi. Pazite, da pri spustu ne usločite hrbtenice, ampak da jo držite trdno na tleh. Še vedno ostajamo v ležečem položaju in se pripravimo za vajo narrow chest press oziroma ozek potisk na prsa. Vsaki roki držite utež in jo dvignite neposredno nad prsa. Dlani naj bodo obrnjene proti telesu in to je vaš začetni položaj. Z vdihom pokrčite komolce in jih počasi približajte k tlom, vendar pazite, da jih ne potiskate navzven. Z izdihom potisnite uteži proti stropu, tako da bodo roke poravnane, vendar pazite, da ne zaklepate komolcev. Nikar ne ogrozite tehnike, gibanje mora potekati tekoče, skladno z dihanjem. Sledi pauza, po pauzi še vedno ostajamo v ležečem položaju za vajo chest fly oziroma metuljčka, nedvomno super vaja za prsne mišice. V vsako roko pograbite utež z nevtralnim oprijemom, tako da so dlani obrnjene navznoter. Roke dvignite neposredno nad prsni koš, hrbet pri tem trdno stisnite ob tla in stisnite trebušne mišice in to je vaš začetni položaj. Z vdihom razprite roke, približajte proti tlom, pri tem pa v komolcih ohranjajte rahel upogib. Z izdihom se vrnite v začetni položaj, tako da uporabite prsne mišice in uteži dvignete nad prsa in se pripravite za vnovično ponovitev. Pazite, da pri razpiranju ne usločite hrbtenice, razprite do točke, kjer lahko zadržite hrbtenico v stiku s podlago. Konca nas ločita na tanko še dve vaji, še vedno ostajamo v ležečem položaju za vajo pullovers. Vaja s primarnim poudarkom na prsnih mišicah in večjim delom hrbtnih mišic latissimus dorsi. V obe roki pograbite eno utež, hrbet stisnite trdno ob tla in zadržite napetost trebušnega jedra. Roke iztegnite ter dvignite neposredno nad prsni koš in to je vaš začetni položaj. Ramena držite čim bolj mirno, ko spustite utež za glav, takrat tudi vdihnete in pazite, da ne osločite hrbtenice. Z izdihom se vrnete v začetni položaj, dvignete utež s pomočjo prsnih mišic. Spust naj bo nekoliko počasnejši od dviga.
Pred nami je še zadnja pavza in zadnja vaja. Dvignemo se v stoječ položaj in se pripravimo za vajo izmeničnega razpiranja v predklonu, kjer bodo svoje delo opravljale posteriorne, torej zadnje ramenske mišice. V eno roko pograbite utež, noge postavite v razkorak širini ramen in telo nagnite v predklon, tako da bo hrbtenica vzporedno s tlemi. Rahlo pokrčite kolena in roke iztegnite neposredno pod prsa. In to je vaš začetni položaj. Komolce imejte med gibanjem malenkost pokrčene in utež z izdihom dvignite navzven, vse do višine ramen, takrat boste začutili majhen stisk med lopaticama. Z vdihom počasi spustite utež v začetni položaj, preložite v drugo roko in ponovite enak gib. Vajo izvajajte izmenično, pri tem pa pazite, da ne ogrozite drža. In konec. Po treningu pa ne pozabite napraviti raztezanja in poskrbite, da v telo vnesete zadostno količino beljakovin. To je to, upam, da ste uživali pri izvedbi, seveda lahko vse skupaj ponovite še enkrat ali dvakrat, to je le primer treninga, ki ga napravite za spodnji del telesa. Če so vam všeč takšne oblike in če bi si jih seveda želeli videti več, pa mi seveda pišite spodaj v komentarje, le tako lahko vem, kakšni treningi so vam všeč. Prijem pa, da se poslovimo, ne pozabite videa dalje, ga napraviti skupaj z vašo prijateljico in seveda podariti like, se naročiti na moj kanal in pritisniti zvončka, da ne zamudite določiti se presenečenj do naslednjega tedna. Čau!